Dobar večer še z moje strani, spoštovani dragi gledalke in gledalci. Pred nami je naslednja tekma 21. kroga prve lige Telekoma Slovenije, Olimpija proti Aluminiju na stadionu Stožice v Ljubljani. Je srečanje, ki znova ni privabilo preveč gledalcev, ampak gotovo jih bo dovolj, da bodo skušali Olimpijo spodbosti k še višjemu vodstvu na razpredelnici prvenstva. A zdaj je Branko Ilić podaja naprej. Ilić pa v krasen gol. Krasen gol. Visel je v zraku vse od prvega sodnikovega žvižga in akcija je lepo potekala. Dovolj dobra podaja, da je tudi Aluminij prišel ne le do priložnosti, pač pa ekspresno tudi do izenačenja. To je drugačna podaja, zdaj priložnost za Štigleca, gol! V zadnji minuti prvega polčasa je Olimpija vendarle uspela kronati svojo veliko premoč nad Aluminijem. Še ena priložnost za Olimpijo, še enkrat kronometer, spet vratnica in gol! Leon Benko drugič na tekmi. Zdi se zadušili odpor Aluminija. Spet velika priložnost za Olimpijo. Štiglec podaja, z glavo poskušajo ob dveh. Dvakrat z glavo in Rok kronometer je na koncu. To ni slab strelo, kakšen gol. Koliko časa je potreboval Danijel Miškić, da se je upisal med strelce in to na kakšen način. Konec je, zmagovalec pa več kot prepričljivo ljubljanska Olimpija. Bili smo kvalitetni v svim bitnim segmentima igre, bili smo prve sekunde živi, bili smo motivirani, bili smo agresivni, bili smo efikasni na kraju i u najbolje vrijeme zabili taj drugi gol, da nam se ne uvuče neka nervoza u svu tu dobru igru. Nismo uspjeli neke šanse pozabijati, oni su iz prvog dolaska i jedinog dolaska u biti zabili i onda smo se malo mučili do kraja poluvremena i nakon tog gola drugo poluvrijeme mislim da smo bili osim tih nekih godina 10 minuta kad smo bili malo usporeni, dok smo malo se živnuli, onda smo bili i kvalitetni, zabrali neke prekrasne golove i na kraju uvjerljivo pobjedili i osvojili nova 3 boda i sve čestitke mojim igračima, fenomenalan ulazak u sezonu i mislim da vidimo da možemo, vidimo da treba raditi dalje ovako i bit će ok. Ja, moguće rezultatsko je izgledalo tako. Prvi polčas smo izgubljali 2-1, vendar od prve minute naprej trpeli in ta naš blok, ki smo ga postavili, nam ni najboljše uspeval. Načrt je bil to samozavestno Olimpijo nekako z posestjo spraviti v dvom in to nam na našo žalost ni uspevalo in mislim, da tekma je bila zgubljena že prvih 20 minut, ampak kljub vsemu na polčasu nismo želeli poceni prodati svojo kožo in iz garderobe ven smo šli z namenom doseči drugi zadetek. Z temu primerno smo z dvemi napadalci začeli drugi polčas, ampak Olimpija je bila danes premočna in preveč samozavestna, da bi lahko karkoli bolj resnega z naše strani prišlo ven.